Dobrodošli na videu in danes pet igramo Ark Survival Evolved. In v današnji epizodi bomo zvalili tega za začetek tega raptorja. Tako da, ja. Zdaj le moramo samo še malo počakati. 2, 1 in... Evo ga! O, celo dva smo dobili, torej imamo dvojčka. Ha, super. Torej imamo zdaj že 4 raptorje. Zdaj sam še, kako bi dal ime, dajmo... Da se pomislim. Ha. Evo ga, imamo Rika. Prvi naš raptor je Rik. Ujo, izdaj nimam nič hrane. Upam, da jo imajo okej, oni. Kuščer jom napi pogledal. Ja, neki ima. Neki je imel. Ni imel glih, ne vem. Ale, se mi sledita. Ok, super. Bom kar hiter, evo. Zaenkrat bo. Kje je še ta drug raptor? Kam je šel? Ha, še kar je tlele. Hiter, da ne umre. Zdaj upam, da mi res ne umrejo. Ok, dajmo ime, tale bo pa bil... Kaj pa vem? Evo ga, Tine. Imamo Tineta. Tega sem se iz komentarjev spomnil. Ok, zdaj še temu damo hiter hrano v kuščerju, je še nek mesa. Evo ga. Ja, nima ta glih mesa in raptor kar nekaj časa je. Zato, ni glih najbolj. Tako da bomo mogli v tej epizodi tudi malo mesa nabrati, torej bomo v tej epizodi šli na lov. Ok, v glavnem, zdaj bom ustavil, boste kar tlele. In nov level smo še. Ok, da vidimo, kaj smo dobili za nov level. 32. level. Aha, odklenili smo, dobro, nekaj posebenega. Ok, zdaj one dve že rasteta, mi bomo pa rabili malo hrane nabrati, zato bomo kar hrano lepo nabrali, ker... Ja, rabimo malo več mesa, ima kaj, ok, raptor ima nekaj. Bomo kar vzeli glih tok, da med tem, ko bomo nabirali meso, da ima ne vzmanjkali hrane. Ok, ta pa nima čist nič. Ja, treba bo iti nabirati. Dajmo kar temule, Tinetu. A, čeprav, te dva raptorja sta pa femejla, oba. Tako da bom mogel obema spremeniti ime, ampak pustimo zdaj to tom pol spremenil. Zdaj bomo šli najprej hit po hrano, ker... Velika ime je važno to, da preživite, tako da gremo hiter nabirati hrano, zdaj samo upgradem tega raptorja. Takole, evo, pa gremo. A mi tale sledi? Lis? Ja, lis mi sledi. Dobro, gremo. Upam, da bo kaj plena, dobrega. Mogoče pol, ko oba dozrasteta, bomo probali če na brontota, bomo videli, da zdaj pa bomo ubijali kakšne druge živali. Ok. Da vidimo, kaj se tle kaj najde. A, evo ga, tle imamo že kuščarja, pa dodota. Ok, let's go. Kar skočimo na kuščarja in ga lepo počasi ubijamo. 59 damage-a. Zdaj tako ga tudi sam ubijam. Zdaj to. 59 damage-a na tako. Vse ste videli, koliko hit strela. No, mislim, ne strela, udarja. Tako da, ja, raptor je ful dober. A bi šel na triceratopsa? O, ne vem, ne vem. Nisem siguran. Ne vem, bi mi on kakšnega raptorja ubil ali ne. Ma, raj nam tvegu, bom raj kar šel. Naprej pa bomo šli pol na triceratopsa. Ok, dodo. Ja, ej, to mi je pa raptorjih ful dobro, da lahko na tem majhne živali skočijo. Ok, tega ne bomo mogli skočiti, ampak ga bomo lahko takole ubil. Dajmo. 88 damage mu dela. Dajmo. Dajmo, zdaj pa dobro bi bilo, če bi mi še on to drug raptor pomagal, okej? Ampak, okej. Zdaj, kje spoh je? Aha, tamle je, dobro. Zdaj, dobro bi bilo, če bi mi ti kaj pomagala. Ampak, hej, sej, dobro. Kakorkoli, še tega mehnega dodo, da bomo zdaj še ubil. Ok, zakaj mi ne slediš? Ok, bom še enkrat ukazal, naj mi sledi. Čekaj, bom najprej ustavil. Evo, pa je dal zdaj še enkrat zaslediti. Tako, zdaj upam, da mi bo sledila do doma. Da damo hit raptorja ima to meso, ko smo ga nabrali, pa pa ga gremo naprej nabirati. Tako da, dobro. Okej, meso bom kar vzel ven. Da ga imamo, bom kar vse vzel. Okej. Zdaj pa kar lepo proti domu, pa damo hitro tema mehnima raptorja meso. Pa pa naprej nabirati. Mislim, da bom šel polijas kar samom ga triceratopsa z lokom napast. Ja, zdaj vam je vne pol, ja, evo tlele. Dobro. Okej, bom ustavil lepo, čeprav itak sledi temule. Dobro, se vsem. Kakorkol. Dajmo hiter raptorju meso. Bomo dali temu tokle, kaj je ta že prej dobil bonus. Evo, zdaj bomo pa še temule dali. Okej, ta
Samo, evo. Damo lepo meska noter in joj, zdaj nekaj časa bosta imela. Zdaj pa hiter naprej nabirat. Hiter. Okej, laufat. Bomo kar lok vzeli, pa bomo šli. Zdaj najprej bomo šli tle gor pogledat, pa bomo šli pa na unga triceratopsa. Jaz sam da vidim, če je kaj tacga, pomembenega. Kajšna zanimiva žival, ko bi jo lahko ubil. Kajšna, ki daje dosti mesa. Zaenkrat nič ne vidim, okej, dodo. Demo, evo, one shot smo dodo takirali. Takole. Dobro, se ne da, okej, 8 mesa je, da to ni glih ne vem koliko. Dobro, damo še enega killat. O! Lega! To je pa naš Ron! Roza Dodo. Ja, enkrat sem ga že udomačil in pač, ker nisem imel časa, sem ga kar pustil tlele nek, boh ve kje. Tako da, evo, ga bom pa zdajle kar lepo prinesel domov. Imam čas. Okej, Dodo, to sem pripeljal, zdaj pa sem se kar odločil, da bom šel na trega triceratopsa, tako da, evo. Prvi strel sem falil, dobro, bomo šli drugi strel, mogoče bomo imeli kaj več sreče. Evo. A bo? Pa smo ga zadeli. Zdaj samo počakamo, da pride bližje, pa ga bomo pa streljali. Okej, očitno je imel ta trajk enega prijatelja. In zdaj nas še napada, na srečo smo dosti visok, da nas ne more doseči. Tako da, bomo kar oba ubili, no, bo pa vsaj malo več mesa, ne. Okej, dajmo trajka. Tako ja, kar nastavi hrbet. Ne, hrbet, hrbet. Pač, se veste, trajka moraš stejati v hrbet ali pa v noge, ker če ga v glavo, pa mu delaš ful manj damage-a. Zato ja, kar v hrbet ga bomo mi lepo streljali. Tako. Ok, zdaj sem ga vreten v glavo. Joj, lega, zakaj se skozi premikaš? Da bo te enkrat primerno. Mislim, kako naj te ubijem? Bom pa tega lež... Lega, kako sem lahko to falil? Ok, leto, kaj je z mano narobe? Ne znam prekletega trajka, leto... Veste, kva je debel, pa ga jaz ne morem z eno puščico zadeti. Mislim to. Veste, to no. A ja, jaz velika tudi v kamen ustrem, bom malo bolj narob šel, tako. Zdaj mislim, da ne bi smel več v kamen zadeti, razen če bo res takole dol. Okej. Evo, tale trajk bi mogel... Okej, bomo pa skroz bomo mogli nadaljevati, se nam je lok uničil. Dobro. Zdaj... Crossbow se nam pa ne bi smel uporabiti, mislim, da ima crossbow še kar dost life-a, tako da ga bomo lahko ubil. Evo, pa še crossbow dela več damage-a, čeprav jaz imam crossbow v bistvu bolj za tejmanje, ga nimam glih za ubijanje. Tako da ja, ampak se itak sem dobil še en crossbow v unih boksih, če se spomnite. Tako da, imam še enega rezervnega, tako da ni panike, če se mi tale uniči. Tale trajk mi hoče uidet, ok, se prihaja nazaj. Ali tale bi mi lahko zbežal? Ker, a ne, itak, če bi jaz pol šel dol skale ga lovit, bi me on te drug napadl, ampak, lej, njegov problem. Tako, zdaj pa še tega trajka ubijemo in smo oba ubili in še nov level sem dobil, superca. Dajmo trajka. Tako, ja. A se je zataknil, le to, ker se je res zataknil, to mi deli. Evo, ne bo dolg zdržal. Čeprav pametno bi bilo tudi kakšnega trajka tejmat, ampak, nem ga še zdajle tejmal, ga omenka drugič. Zdaj ga bom kar ubil, ker rabim nujno to meso. Tako da, evo, zdaj je šuga, a ne mogo jeti med te skale. Dobar, se zdaj nimamo nobene obrambe, tako da, hitro bom tega zaklal. Takole, 36 mesa, dobar, nekaj je. Zdaj bomo pa hitro šli še unga ulovit. Kam je zdaj šel? Kam je šel? Evo ga, vidim ga. Ok, joj, teče proti nam. Tole ni glih najbolj. Lej ga, pogumanje, pogumanje. Au. Joj, sem mislil, da že beži. Dobar, dobar, ni panike. Z udarcem je kar dosti zbil, ampak mislim, da ga bomo lahko ubili, se zdaj ne bi smel več imeti toliko velik life-a, tako da, okej, bomo šli kar nazaj na ta hrib. Aha, se mi je nekaj. Okej, skočimo na to skalo. Dobro, uspel nam je. Tamle je trajk. Jah, takole, tako nam glih velik zadev. Hop. Evo, imamo ga, kjer smo ga hoteli, takole, pa smo ga ubili. To. Evo, ubili smo oba trajka. Nice. Kar lepo meso nabrat. Tako, evo. Zdaj pa še nov level smo... Si on kar life upgradeal ali pa bi si stamina.
Live. Ja, live si um. Dobar. Poglejmo, kaj za nov level 33 in to je... nič dobrega. Ok, uno obleko si bom kasneje odklenil. Sam zdaj pa, zdaj si je ne bom komu dobil puško. Ok, super. No, ok. Pa kar pejmo čim prej, da našim mladičkom malo hrane, da ne sta stradala. Ok, zdaj sem šel spet malo na pot in našel tegale. Zdaj probali ga bomo kar lepo ubiti za meso. Zdaj, ta je podoben kot stegozaur, sam je malo drugačen. Stegozaur je malo večji, pa ja, vse se vidi razliko. Zdaj, v glavnem, probali ga bomo ubiti. Zdaj, ne vem, koliko je on kaj hiter, a me bo kaj ujel ali ne. Tako da zdaj bomo najdel, prvo bomo probali najdeti eno mesto, kamor bi bilo mi lahko šli, da nas on ne bi dosegel, da bi ga lahko lepo v miru streljali. Zdaj, dobro, jaz sem kar dosti hitrejši od njega, tako da nam ni treba toliko skrbeti. Zdaj, jaz moram sam čim prej nekaj najde, da nam skozi bežu dam. Čeprav, lahko bi tudi dam zbežu in bi ga raptorji ubil, ampak... Dobro, se mislim, da bi nas tle ne bi mogel doseči. Tako, evo. Evo, pa ga sam lepo streljamo, čeprav... A bi ga celo lahko tejmu? Ja, dajmo ga celo tejmat. Mogoče nam bo enkrat prišel prav. Zdaj upam sam, da dokaj hit odklenemo njegovo sedlo. Ok, zdaj on že beži. Torej, nice. Torej, če ga greš uspavat, pa če ga greš, ja, če ga hočeš uspavat, začne bežat. To je dober, pač ne napada nas. Ja, zdaj sam streljamo, zdaj se je ob Dodo ta zataknil, hvala Dodo. Dajmo. Takole, smo še enkrat zadeli, zdaj koliko šotov bi tale rabil. Au, lega, zdaj me je pa napadil. Prokleti, lega. Sej boš padel. Dajmo, vsak cajt bi mogel. Come on. Dajmo, koliko puščic se rabiš. Ok, ratel je. Huh, to je trajal. Ok, sad je, zdaj sem že imel nabrane. Takole. To je bilo v bistvu to, kar sem imel jaz za jest, ampak dober. On si to, on to bolj rab. Ok. Dober, naši raptori so že odrasli. In evo jih, tudi imena sem jim že spremenil. In ja. Zdaj imamo 3 female in enega male. In bomo šli kar v napad. Zdaj jim sam, pač sem vsem mogel ukazati, da mi sledijo. Takole. Zdaj pa kar na našega največji level raptorja in bomo šli kar napast eno žrtev. Un, ko sem ga malo prej tejmal, un rab ful časa, da se tejma, zato bom na vsake, ne vem, nekaj časa ga šel preverit. Mogoče ga celo v tej epizodi nam še tejmal, ampak ga boste itak prej, ko sle v eni epizodi videli že zraven moje hiške, tako da ja. Zdaj pa, a mislite, da bi mi rateli ubiti tega brontota 4 raptori? A bomo probali, čak, najprej bom pogledal, koliko je level. Level... Sam malo? Kaj mi se to nekaj šteka? Level 20! Ok. Smo ready, ker tole bo bitka. Ok, jaz sem pripravljen. Moj raptorček tudi. Ukažemo. Napad! Dajmo, gang moj. Evo, lej to pa... Ja, to smo ga čist. Čist nič ne more. Preogroman je za nas mehne raptorčke. Lej to. Na vsake tako časa sem smal odbije s tem rapom, ampak leto miga, mi mu bomo cele noge požrl. Toho, ja, raptor, leto še Argentavius je prišel, joj. To pa nikdih najbolj. Zdaj nam bo pa Argentavius probal vse zasrati. De, ok, tale že beži. Argentavius se prosim ubite, jaz bom pa tega le. To, Argentavius so se ubil. Sam še malo nam manjka. Tale je že čist low. To mi deli, uspel nam je ubit, brontata. In ja, kar dost hitro smo ga ubil. Zdaj pa še nov level smo dobili na raptorju. Ok, bomo kar life upgradeali. In evo ga. To. Evo, dobili smo še meso, zdaj en od raptorjev ga je pojedil, tako da... Tisti, ki ga je pojedil, ima meso. Tako da, dobro, zdaj počas se bo začel nučit, zato bom jaz kar šel počas dam, a ne? Ok. Dobro. Zdaj, tele raptorje sem ustavil, lete to, kako sem jih naštimo. Zdaj, 3 female so tle, en male je pa tle, kao vodja. Ok, mislim, da smo za to epizodo zaključili. Zdaj, nahranili smo 2 mladička in imamo že 4 raptorje. Tako da, ja, to je bilo vse za ta video. Ne pozabite lajkat, subat in se kmalo vidimo v naslednji epizodi. Na svidenje!